Pozdravljeni v oddaji Pregled tedna. Udeležili smo se razstave starodobnikov na Titovem trgu v Kopru ter govorili z nekaterimi lastniki oldtimerjev, ki so predstavili svoja vozila. Če ste dogodek zamudili, si lahko zdaj pogledate reportažo s prizorišča. V soboto se je po navadi pust Titov trg v Kopru prelevil v parkirišče, saj se je tam odvijal pozni zajtrk oziroma tako imenovani brunch in starodobniški klepet ob kavi. Zbralo se je več kot 50 starodobnikov, nekateri so se pripeljali tudi iz Hrvaške. Tukaj na Titovem trgu je pestro. Zavod za mladino, kulturo, turizem Koper in društvo Adria Classic organizirata brunch in starodobniški klepet ob kavi. Kot vidite, je veliko starodobnikov, imamo tudi ponudbo dobre kave, istrskih kruhkov in pa tudi sivkino limonado, koktejl Svetega Nazarija, da nas spominja v bistvu na stare čase. Da lahko avtu rečemo starodobnik, mora biti star vsaj 30 let. Njihovi ljubitelji so leta 1996 ustanovili društvo, ki danes šteje že okoli 200 članov. Letos so dogodek izpeljali že drugo leto zapored. Ja, na Titovem trgu vidimo zelo pisano druščino vozil, tudi nekaj motorjev. Dejansko najstarejši so nekje tam letnik 32 motor, avto letnik 34 pa 35, to sta balili. Potem pa gre, bi rekel, proti mlajšim. Kar nekaj lepih primerkov je recimo angleških vozil, Austin Healey, pa recimo potem je en poseben avto, ki mislim, da je edini v Sloveniji, to je znamka Ozi. To je bila maloserijska izdelava vozil. To je bil izdelan leta 1968, karamboliran, pa je moral biti potem na novo narejeni marsikakšni deli in tako da je zelo zanimiv avto. Ohranjanje starodobnikov od lastnikov zahteva veliko časa, denarja in ljubezni. Kar 15 let je svojega oldtimerja predeloval Franko Jakomin, ki je avto Ozi kupil od pevca glasbene skupine Pomaranča Borisa Krmaca. To je avto 68-letnik. Mi smo ga delali 15 let, nobenih kosov se ne dobi, narejenih je bilo 2200 komadov, moj pršo straka 1200, motor je 2.3 V6, tak specifičen avto, edini v Jugoslaviji bivši, zdaj v Sloveniji, pršo iz Nizozemske, narejen je pa v Torinu. Med ljubitelji so se našli tudi mlajši. Med njimi je Žan Fikon, ki ima poleg avta, ki ga je predstavil, tudi 21 Tomosovih motorjev. Avto je Jugo 45, letnik 91. Jaz sem ga kupil pred malo manj kot enim letom in smo ga z očetom delno obnovili. Med starodobniki pa je blestel tudi edini traktor, katerega obnova je trajala 2 leti. Tole je nemški traktor, znamke Far, letnik je 59. 24 konjev, 3 cilindre in je delal 40 let na kmetiji. Potem smo ga pa malo obnovili, da takole zdaj pa sam še paradira. Spremljevalni program dogodka je vključeval vintage kotiček, kjer so si obiskovalci lahko prebrali kakšno novico, za popestritev pa je poskrbel tudi lajnar. To je pa že od davnih časov, to se imenuje lajna. Glas pa že malo slišite, a ne? V bistvu se vi s tem ukvarjate ali kako je s tem? Jaz se ljubiteljsko ukvarjam in sem vesel za takele prireditve, da lahko tudi nastopam. Pa ste to v bistvu kupili od koga ali sami izdelali ali obnovili? To je stara lajna, je kupljena, zdaj mi pa kot spremljevalka. Dogodek je otvoril spomladanska druženja na prostem in oživel staro mestno jedro. Prenovili bodo Podestatovo palačo, drugo najstarejšo zgradbo v Izoli. V začetku meseca se je začela prenova Podestatove palače v Izoli.
Gradbena dela izvaja podjetje Geoid. Statična prenova pomeni, da se bo podtemeljenje, potem talna plošča in vertikale. Vertikale se naredijo zato, ker se statično utrdijo nosilni zidovi. Nosilni zidovi so stari, to je stara palača, ki ima 750 let dobrih in zaradi tega je treba jo najprej pripraviti do tega, da lahko posegamo tudi gradbeno v samo notranjost. Po prenovi bo stavba dobila nov namen. Namenjena dejansko bo imela več namenov. Eno je za kulturne prireditve, za neke občinske prireditve, jaz bi temu rekel tudi protokolarne, ker je to končno stavba, ki je bila namenjena komuni. Podestatova palača je pač dobila ime v novejšem času po tistem podestatu, ki je takrat vodil komuno. Ne? In zaradi tega bo tudi v bodoče namenjena nekim občinskim prireditvam, neki kulturi, mogoče tudi kakšnim protokolarnim dogodkom, ko bojo potrebni v neki taki notranjosti. Mislim, da bo to čudovita stavba, ena najstarejših, najlepših stavb v Izoli, ki bojo res dobile tisti pravi namen. Palača je imela različne funkcije, pred desetletjem so v njej delovale nekatere občinske službe. Tu notri je bilo v pritličju v zadnjih desetletjih čisto konkretno. Bili so notri redarji, bile so razne pisarne, celo sindikalna organizacija je imela pisarno, bila je notri tudi svetovalna služba od Ekosklada in tako naprej. To pomeni, da bo ta vloga se bo spremenila. Namenjen bo izključno za prireditve, kulturo, občinske potrebe in seveda tudi za turizem. Skupna vrednost celotne prve faze obnove znaša približno 611 000 evrov, od katerih bo Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport zagotovilo malo manj kot 350 000 evrov. Bil je namen financiranja turističnih objektov, se pravi teh obnov. Ne? In če dobimo denar s takim namenom, moraš del takega objekta nameniti tudi za turizem. To pomeni pač prireditve za lokalne pridelovalce, govorimo o oljarjih, o pridelovalcih olja, o vinarjih in seveda tudi neka gastronomska ponudba v tem smislu, da bo tu predstavitev, ne pa da bi bila neka restauracija notri. Statična prenova bo trajala približno 10 mesecev in bo predvidoma končana januarja. Na občini si bodo prizadevali pridobiti še dodatna sredstva za celovito obnovo, katere vrednost je ocenjena na 1,5 milijona evrov. Včeraj je v Izoli potekala seja občinskega sveta. Ena izmed točk je bil tudi predlog uskladitve OPN z referendumskimi zahtevami. Na včerajšnji občinski seji občine Izola so svetniki med drugim obravnavali tudi predlog posvetovalne skupine za uskladitev občinskega prostorskega načrta z zahtevami v zvezi z referendumom. Na dosedanjih javnih posvetih je bilo slišati kritične pripombe glede novega OPN-a, češ da je nedodelan, slišati je bilo celo napovedi novega referenduma. Verjetno so prav zaradi tega nekateri svetniki na seji izražali občutek, da občinski svet in OPN vzet za talca strani civilne iniciative, katere zahteve niso nujno najbolj sprejemljive in niso razvojno usmerjene. Ja, to se je dalo čutiti iz današnje debate. Ne? Končno tudi na javnih posvetih je bilo. Pri samih delavnicah, kjer so imeli občani neke predloge, se je videlo, da se vsi ne strinjajo s temi referendumskimi zahtevami. Je pa to postopek, ki ga moramo peljati, če želimo sprejeti v nekem roku, v zakonitem roku OPN. In zato je usklajevanje izključno na podlagi teh zahtev. Res je, da smo se, to ni bilo povedano, da smo se tudi s civilno iniciativo pogovarjali in imeli sestanke občinska uprava in civilna iniciativa in jim lepo povedali. Res je, da smo tudi na tisti sestanek s civilno iniciativo pripeljali odvetnika, ki je naš pravni svetovalec, ki je napisal pravna mnenja za tiste sporne zadeve, kjer bi lahko pričakovali, če bi ustrajali na tem, tudi neke morebitne odškodninske tožbe. Čeprav je bilo slišati tudi kritike, da naj bi se novi OPN prilagajal zgolj zahtevam civilne iniciative, torej da ne upošteva širše javnosti, župan vseeno ne pričakuje ponovnega referenduma na to temo. Jaz mislim, da je treba biti vsem občanom jasno, da je to treba sprejeti čim prej.
Dokument OPN je tako, kot so bili stari akti, ki jih še vedno uporabljamo. Nekatera celo, veste, iz leta 1989 imamo akte, še od stare Jugoslavije, ki prostorsko določajo umestitve in omejujejo razvoj tega prostora. Zato je potrebno povedati vsem, da je treba ta akt sprejeti in končno OPN se vedno lahko sprejema na novo. Se pravi, gremo pa ponovno v nekega tretjega. Župan občine Piran Andrej Korenika in Erik Juriševič, direktor arhitekturnega biroja Kontra, sta predstavila idejni projekt Športno-rekreacijski park Portorož, revitalizacija in aktivacija širšega območja nekdanjega tenis centra Portorož. Poglejmo, kako so si zamislili projekt. Piranska občina je v torek sklicala tiskovno konferenco, kjer so predstavili idejno zasnovo novega športno-rekreacijskega centra Portorož, ki ga nameravajo zgraditi na mestu, kjer je bil prej teniški center Portorož. Občina je od prejšnjega lastnika, družbe Terme Čatež, kupila območje za 4,5 milijona evra brez DDV-ja. Nova zasnova je točno takšna, kot je bila zapisana v volilnem programu na listi Andreja Korenike, s katerim smo na teh volitvah tudi zmagali. In verjamem, da imamo zaupanje širše javnosti v ta projekt in da, kot sem vedno govoril, ta obalni pas vračamo občanom in seveda ne smemo pa pozabiti, da mi s tem nakupom tudi ohranjamo tenis tradicijo v naši občini, ohranjamo 11 tenis igrišč in lahko tudi 2 tenis igrišča še aktiviramo. Tenis se bo torej še ohranjal, dodali pa bodo še parkovne in športne površine za mali nogomet, rokomet, košarko, badminton, ping-pong in minigolf. Dodana bo tudi 500-metrska tekalna steza. Območje nameravajo tudi osvetliti in ozeleniti. Rdeča nit je bila v bistvu neko plastenje vseh teh slojov, tako celotne preteklosti, kot v bistvu narave, v bistvu obstoječega centra, ki v bistvu zajema ta tenis center, kot tudi dodajanje teh novih plasti od parkovnih ureditev, kot tudi dodatnih športnih površin. Za izgradnjo bodo uporabili lokalne materiale, kot je peščenjak, ter dodatno vegetacijo, ki se bo zasadila na območju. Novost pa je, da bo prostor zaradi pestrejše ponudbe namenjen širši množici. Koliko pa bodo za investicijo odšteli? Kot sem rekel, predvidena investicijska se šele pokaže, ko greš na javne naročile in dobiš zneske, ker so te zneski včasih zelo različni. Mi si želimo to nekje z zneskom do 500,000 evrov čim več aktivirati. Če bo potrebno pa dodatna sredstva, jih bomo zagotovili bodisi iz proračuna, bodisi, kot sem rekel, ostanejo še vedno neke možnosti tudi privat sektorja, da vložijo svoj delež v ta prostor. Njihov prvi cilj je, da do letošnjega junija vzpostavijo 6 peščenih in 5 betonskih teniških igrišč. Župan Pirana verjame, da bo to območje postalo prostor druženja ter preživljanja najlepših trenutkov na obali. Ali je možno posthumno odvzeti odlikovanje? O tem je prejšnji teden razpravljala pristojna parlamentarna komisija v Rimu. Leta 1969 je takratni predsednik Italijanske republike Giuseppe Saragat v Beogradu jugoslovanskemu predsedniku Josipu Brozu Titu podelil najvišje državno odlikovanje. Čeprav je takrat minilo že več kot pol stoletja, nekatere italijanske politične stranke to moti še danes. Italijanska desnica si je prizadevala, da bi Titu odvzeli odlikovanje. Želeli so, da se v besedilo zakona, s katerim je bil leta 1951 ustanovljen red za zasluge, v člen z določili o preklicu odlikovanja doda navedba o možnosti preklica tudi po smrti prejemnika. Prejšnji teden pa je Komisija za ustavna vprašanja spodnjega doma italijanskega parlamenta zamrznila postopek za spremembo tega zakona. Konkretno v tem primeru je predsedstvo republike pač povedalo, da itak zadeva zapade, ko pride do tega, da oseba, ki je bila odlikovana, umre, pač je ni več. In to je posredno bil jasen signal, da s tem nima nobenega smisla. Nekateri, kar beremo lahko iz časopisov, sicer
še vedno vztrajajo v tem. Očitno so tudi precej vložili v to, medijsko je bilo še kar odmevno, sicer ciklično se potem pojavljajo takšne tematike, vedno okoli tega 10. februarja. In po mojem mnenju je ena najboljših potem izjav, kar smo prebrali v časopisih, bila tale, da naj se dopusti zgodovino zgodovinarjem, naj se seveda ukvarja parlament z drugimi zadevami. Skratka, parlament ni neko razsodišče za zgodovino. Pomembno vlogo pri odločanju je igrala senatorka slovenskega rodu Tatjana Rojc, ki je sprejela pomoč od zgodovinarjev Gorazda Bajca in Boruta Klabjana. Senatorka Tatjana Rojc je mene in kolega Boruta Klabjana vprašala, kako je s temi seznami osumljenih vojnih zločinov na italijanski strani. Naj tukaj poudarim, zakaj govorimo o osumljenih, ker niso bili nikoli pred roko pravice. V pravnem smislu, pač torej ne moramo govoriti o vojnih zločinih v pravnem smislu, čeprav v zgodovinskem seveda za nekateri gotovo so. In pač sva malo pobrskala, kako je s tem. Problem je, da ne obstaja samo en seznam. V sklopu polemik se ni dovolj govorilo o kontekstu, v katerem je jugoslovanski predsednik sploh prejel odlikovanje. V tedanjem času je bilo izjemno pomembno, da je pač Jugoslavija ohranjala eno svojo neodvisnost od Moskve, od vzhodnega sveta. Namreč, kot dobro vemo, Jugoslavija je bila komunistična. Leta 1948 je komunistična partija Jugoslavija izključena iz Informbiroja ali Kominforma. Ostajala je komunistična, vendar ni bila več na strani Sovjetov. In to je zahodnim zaveznikom, Ameriki, Veliki Britaniji in drugim, in nasplošno tudi NATO, v bistvu zanje je bilo to zelo pomembno. Ker je potencialno lahko, če bi prišlo do napada iz vzhoda, Jugoslavija bila prvi branik pred tem udarom. Jugoslavija je predstavljala obrambo za Italijo, zaradi česar so hoteli vzdrževati dobre odnose s Titom. Udeležili smo se slavnostne otvoritve novih prostorov Akademsko-umetniškega društva Kolo na Cankarjevi ulici v Kopru. Po 16 letih praznih obljub nekdanjega župana Borisa Popoviča je Akademsko-kulturno-umetniško društvo Kolo končno dobilo primerne prostore za izvajanje svojih številnih programov v Kopru. Ukvarjamo se z tradicijo oziroma tradicionalnim plesom in pesmijo srbskega naroda oziroma narodov balkanskega področja. In v bistvu to nam je fokus, da tudi recimo kot starši tudi prenesemo to naše izročilo našim otrokom oziroma da tudi oni vzljubijo to izročilo, ki smo pač mi podedovali od naših staršev in od naših, bomo rekli, dedkov in babic. Slavnostne otvoritve sta se poleg številnih članic in članov udeležila tudi župan mestne občine Koper Aleš Bržan in minister srbske vlade Đorđe Miličević, ki sta skupaj s predsednikom društva Brankom Bajićem prerezala svečani trak ter tako uradno otvorila prostore na Cankarjevi ulici. Najprej zadovoljstvo mi je da sam danas u Kopru, da prisustvujem ovom veličanstvenom događaju novih prostorija Akademsko-kulturno-umetničkog društva Kolo i zato je važno da radimo zajednički na očuvanju naših simbola, a to možemo upravo kroz aktivnosti, kroz saradnju sa ovakvim udruženjima, sa ovakvim društvima koja rade i organizuju svoje aktivnosti van Srbije, u saradnji naravno sa Vladom Republike Srbije, sa resornim ministarstvom, u saradnji kako ovde postoji odlična saradnja između Akademsko-kulturno-umetničkog društva i predstavnika grada Kopra, zvaničnika grada Kopra i župan svojim prisustvom potvrdio sve to danas. Prostore je zagotovila mestna občina Koper pred dobrima 2 letoma. Akademsko kulturno društvo Kolo obstaja že vrsto let, izjemno aktivni so
Jaz mislim, da izjemno popestrijo tudi ta naš prostor, ki je večkulturni in je prav, da to se tudi poudarja. Delovali so do sedaj v nekem manjšem, manj primernem prostoru, njihove aktivnosti so zelo široke in prišla je priložnost, da se jim zagotovi pač večji prostor in kapo dol glede tega, kaj so uredili, glede na to, da je izjemno lepo urejen prostor in upam, da tudi zasluži svojemu namenu. Sredstva za obnovo in ureditev so ob izdatni pomoči Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti prispevali člani društva. Poleg večnamenskega prostora so na Cankarjevi uredili pisarno, majhno, vendar sodobno učilnico, knjižnico in prostor za druženje. Večino sten trenutno krasi razstava narodnih noš iz različnih regij Balkana. Pobudnica ustanovitve društva in njegova gonilna sila je že od samega začetka doktorica Vesna Bajić-Stojilković, ki je tudi umetniška vodja Akut Kolo. Društvo Akut Kolo deluje že 16 let, zdaj smo vstopili v 17. in mislim, da je res prelomno leto, ker smo naredili nove prostore v Kopru in se začenja neka nova etapa, pravijo člani. Nekaj novega bo tukaj, bo naše, bomo imeli veliko možnosti za razvoj, kar v preteklem obdobju ni bilo vedno toliko, ker smo bili podnajemniki v krajevni skupnosti Bertoki najprej ob ustanovitvi in nato pa zadnjih 10 let v krajevni skupnosti Semedela. Bilo nam je zelo lepo, imeli smo dvorano, pisarno, vendar vseeno premalo za veliko dejavnosti, ki jih imamo. Veliko opreme, veliko noš, veliko skupin, folklornih, pevskih, orkestra in enostavno je prišel trenutek, da res potrebujemo en prostor, kjer bi lahko razvijali svoje dejavnosti. Tako da smo z mestno občino Koper uspeli pred 2 leti priti do rešitve in v zadnjem letu smo se lotili adaptacije, ki je trajala kar več kot 6 mesecev, tako da smo pripeljali do popolno nove oblike tega objekta. A program bo vsekakor bogatejši, ne samo tiste dejavnosti, ki smo jih doslej imeli s folklornimi, s pevskimi skupinami, orkestrom, ampak veliko tudi možnosti za druge oblike sodelovanja s kulturnimi društvi, izobraževalnimi ustanovami v Kopru, kar prej ni bilo možno. Društvo bo v novih prostorih program izvajalo vse mesece v letu. Na današnji dan praznujemo Svetovni dan voda. V ta namen smo se včeraj v Škocjanskem zatoku udeležili okrogle mize Voda povezuje. Svetovni dan voda je namenjen opozarjanju širše svetovne javnosti na omejenost in ogroženost naravnih vodnih virov. Dogodek je organiziralo Ministrstvo za naravne vire in prostor. Večino ukrepov je pa treba narediti takrat, ko je vode dovolj, z tehtnim premislekom in jaz mislim, da v Sloveniji izjemno zaostajamo pri prilagajanju na podnebne spremembe. Tukaj so številni ukrepi, če recimo vzamemo najprej sušo, kako ravnati v požarih, kako namakati, kako pravzaprav tudi neke nove kulture mogoče uvajati, recimo če govorimo o kmetijstvu. In pa seveda, če govorimo o vodi kot pitni vodi, varčevanje, bi rekla racionalna raba vode, to so vse poglavja, ki nas čakajo in kjer je sodelovanje nujno. Tudi dogovor med sektorji, ko vode manjka, kateri sektor je tisti, ki je do vode najbolj upravičen, ki jo dobi recimo prvi. In pa seveda medgeneracijsko sodelovanje. Tukaj je voda problem vseh. In dejansko mladi, ki bodo nosili najhujše posledice tako podnebnih sprememb kot drugih ekoloških kriz, so tisti, ki jim mora recimo starejša generacija pomagati. S svojimi izkušnjami dejansko pa tudi na ravni odločevalcev. Tukaj gre za generacijo, ki mora pač mladini prvič omogočiti sodelovanje pri odločitvah in pa kvalitetno izobraževanje. Razprava je tekla v smeri vplivov podnebnih sprememb na ukrepe za zagotavljanje večje poplavne odpornosti. Minister za naravne vire in prostor Jože Novak je povedal, da je 90 milijonov evropskih sredstev namenjenih za sanacijo in odpravo problemov vodovodnih sistemov, kjer so predvsem izgube na prvem mestu in na drugem dodatni vodni viri, ki so potrebni. Za rižanski del ni potrebnega dodatnega vodnega vira. Tega, ki ga imate, je dovolj, treba je samo akumulacijo narediti, da čez zimo in čez druga obdobja se v tej akumulaciji nabere in je v tistem delu sušnem akumulacije na razpolago za uporabo poleti. To je osnovni del. Seveda, dodatno pa, da bi bil manj ranljiv sistem, je pa prav, da se povezvali in to so tudi te študije dokazali.
Skratka, jaz sem iz naslova vedno novega odpiranja in iskanja rešitev, ki te vedno pripelje na začetek, tako kot je bilo pred 20 leti. Vstavimo v točki, ne razmišljajmo več, zagrabimo to, kar je na razpolago in pejmo v investicije in zavihamo rokave in naredimo. Več stvari je možnih operativnih, ampak hočem povedati, da veliki projekt, da bi morali peljati vodo danes iz Ljubljane skoraj, iz Planinskega polja in tako naprej, ni potreben. Seveda, dolgoročno tudi, ampak v ceni litra vode bo vsi stroški napeljani bomo kje druge. Seveda, zaradi zmanjšanja šega trnljivosti je povezava tako kraškega kot Ilirsko-Bistriškega in drugega vodovoda zaželjeno, da so med sabo povezani, da pomagajo drug drugemu. Ampak to je zgodba za dodat. V osnovi se pa ta vodo reši tukaj. Za okroglo mizo so razpravljali predstavniki različnih državnih organov, društev civilne družbe, učiteljev in pa tudi predstavniki mladih. Danes predstavljam Parlament mladih reke Save. To je organizacija, kjer so povezani mladi iz Hrvaške, Bosne in Hercegovine, Srbije in Slovenije in nekako tudi predstavljam mnenje mlajše osebe in kaj si mislimo in kaj bi radi, da se stori. Želimo se povezati, da dobimo mentorje, ker ne moremo mi kar povedati, kaj bi radi, ker nimamo še dovolj izobrazbe. Potrebujemo neko mentorstvo, neko platformo, da se lahko združimo in učimo in potem preko te platforme lahko tudi povemo, kaj bi radi, da se spremeni, ker konec koncev bomo mi živeli v tem svetu. Na ministrstvu so v izjavi za javnost opozorili, da vode ne poznajo meja, ne občinskih, ne državnih, zato je za njihovo upravljanje potreben celovit pristop. Ob tem dodajajo, da se morajo ukrepi načrtovati na celotnih porečjih in hkrati zagotavljati čim bolj racionalne posege v prostor. Opazili smo trend selitve obrtnih objektov iz mestnih jeder v nakupovalne centre. Ker pri Megafon TV verjamemo v moč lokalne skupnosti in želimo spodbuditi rast lokalnih obrtnikov, smo pripravili posebno akcijo, kjer lahko za samo €1 obrtniki dobijo krajši oglas na naši televiziji v obdobju med 15. marcem in 15. aprilom. Na Kongresnem trgu v Ljubljani se je odvil protestni shod, ki ga je organizirala največja opozicijska stranka SDS. Množico ljudi, ki se je zbrala na trgu, je naslovil Janez Janša. Dobro je, da je veliko mladih dočakalo to slovensko spomlad. Bomo dali, da še veliko javnih obljub, ali ne sprejemate odločitve v dobrobit države ali v dobrobit zasebne partnerice. To vprašanje je zelo deplasirano, zakaj je to deplasirano vprašanje? A vidite, kako tako? Ja, seveda, to je zelo dobro. Povejte mi, vam kaj pomembno, ko se je gospa Tina Gaber oglasila glede odstrela medvedov, ste vi takratnega ministra dobili? Dobrodošli v današnjem kulturnem napovedniku. Pestro dogajanje se nam obeta na obali v naslednjih dneh, pa si kar poglejmo, med čim vse boste lahko izbirali. V soboto nas čaka že kar nekaj dogodkov. V gledališču Koper se bo v 20. uri odvila sodobna plesna predstava Free Kunc z vizualizacijami in glasbo Lukasa Stepančiča Luksasa. Ob isti uri pa bo v avditoriju Portorož potekal koncert 40 Fingers. Gre za italijanski kvartet kitar. Prisluhnimo delčku njihove izvedbe. Lahko pa se odpravite v snack bar, kjer se bodo predstavili mladi glasbeniki glasbene skupine Nova doba band.
Sobota je očitno bogata predvsem z glasbo, saj bo v Dutovljah Denis Beganović premierno predstavil svoj nov album Nuances. Naslednji dan ob 19. uri se lahko v gledališču Tartini Piran nasmejite ob gledališki komediji skoraj profi teatra Spustite me pod kovter, gospa Markham. Ob 20. uri pa se lahko udeležite koncertnega cikla Symphonic Voices 2024 ter Golezi Stabat Mater, ki bo v stolni cerkvi Marininega vnebovzetja v Kopru. V ponedeljek ob 10. hiša od Bardinca v Loparju odpira svoja vrata in ponuja vodene oglede. Gre za tipično mediteransko hišo, katere osnovni material je kamen. V njej so zbrane zgodbe Istrijanov in njihovega načina življenja. V torek zvečer se lahko udeležite pogovora o branju s pesnico Miljano Cunta v gledališču Koper. Začenjajo ob 19. V sredo ob 18. bo zapela pomlad, saj se bo v Kulturnem domu v Izoli odvil koncert Pozdrav pomlad 2024, območje revija otroških in mladinskih pevskih zborov. Isti dan pa se lahko poveselite v Kulturnem domu Hrvatini na veselem večeru z Andrejem Jelačinom, Tonjem Karjolo. Naslednji dan pa se bo odvil že tretji koncert v sklopu Amabile z muzejem. Predstavila se bosta David Kocjan s saksofonom ter Lovorka Nemež Dular na klavirju. Isti dan bo v dvorani Svetega Frančiškega Asiškega v Kopru še koncert Katje Šulc, kjer boste lahko prisluhnili sodobni folk glasbi in alternativnemu šansonu. Katerega dogodka se boste udeležili? Izbira je kar pestra. Do naslednjič. Hvala za vašo pozornost in se vidimo prihodnji teden.